Vizija mojega dela seveda je uspešno nadaljevanje dela policijske uprave na področju kriminalitete. Prednostne naloge, s katerimi se bomo soočali, so zagotovo nedovoljene migracije, se pravi prijemanje sprovajalcev, ljudi, ki služijo na račun ilegalnih migrantov. Prepovedane droge so bile in bodo vedno prioriteta policijske uprave. Seveda premoženska kriminaliteta je delež, je stvar, kateri se bomo še posebej posvetili v notranjosti. To je stvar, ki, bom rekel, ljudi, po katerem se uspešnost dela policijske uprave in policije nasploh najbolj ocenjuje. Kar se pa tiče gospodarske kriminalitete, pa bom rekel, da je stanje zaenkrat glede na ugodno klimo gospodarsko obvladljivo in ne izstopa v ničemer, tako da smo tudi uspešni na tem področju.